za silo, milostljiva. Ljubezen, do katere vede pa gojite. Vaš glas mi pravi, da do glasbe. Le mojster zna tako povesti iz prve. Včeraj so res bile samo oči, a danes imam razumno sodbo. Obe sta se ujeli. Imamo glas obeh domov. Le kraljeva potrditev nam še manjka. In to bila bi vaša gospodična. Od tu menda ne gremo več nikamor. Bom pa še jaz kakšno ušpičil. Sej na tem potovanju naj bi menda jaz bil pustolovec. Še ena ladja je tukaj. Bom kar naskočil krov. Če... Mako čaj, gospod bi vam lepo naredil, da majčkino zaspite. Čaj, kaj čaj. Poljubček z tega cveta maka kar takoj. Dobrodošla oba, najbolj pa vi. Či pripravi se srečni dan, se ti prikrade hitro. Naj pride dan, a noč bom odvrnila. Preblizu mi ne bo prišla gotovo. Sem kaj spregledal? Ti res preveč zaupaš, res preveč. Pozabi to ljubezen, kako hitro modrost veli sicer. Sicer boš brez miru. Če bi stvarnik blagovolil. Tako? Saj gre? Ustvariti me kot moža. Ne, to ni to. O, blaženost svobode. Potem me oče ne bi silil v zakon s človekom mrzkim iz dna srca. Ravno te pirako! Z njim je konec, pred očima več ne pride! Gledam! To je jasno! Se je ujelo. Čas okoliščine pa vaše želje in moja ustrežljivost. Opravljeno. Drako je pokojni. Kaj? To ni lepo. Zakaj so vaše uste tako tuje? Naj ne pride to med naju. Ta mož je čisto divji. Daj, poljubi me goreče. Bog, bojim se ga. Ne bom več dolgo prosil. Pazite, Flores. Nikar se ne spozabi, da naj jo ne izdaš. Pazite vi. Kako ste pozabljivi. Kaj niste krivi, vi? Jaz te terjam zase. Mir in nedolžnost sta te izvrgla in eno naredila z mano. S tabo. Gnusneš. A tako, morilka moja, lepa, izjivaš? Čeprav devica, v čustvih si vlačuga. Tišina je eden najboljših receptov užitka. Vrnite mi brata, če je živ ali mrtev. Če živ je ženo. Če je mrtev, pa obema kazen za prešuštvo in umor. Če nam imate še kaj reči, dajte zdaj, potem ne bom več slišal. Zdaj sva še pri moči. In to je strto moško rebro tudi. Semero. Tujka tvojim rjuham sem. Oropanim v poročni noči, ki nevesto lažno je življenje stala. Je fanto? Da. Medtem z gospod sva igrala med dvema ognjema in zdaj sva ožgana. Ta poklenski ogen nas je vse ožgal. To žensko sem ljubil proti njeni volji. Ljubezen njeno sem prislužil si z umorom Pirakva. Uživec mojega brata. Da. In nagrada bila njena čast. Samo za to veselje bi zahvalil se življenju. Bila je sladka. Izpil sem vso. Ni več dela zdravi še kdo drug.